Kakor vsako leto se je tudi letos 17. marca ob početrtku na Trški cesti zgodil jedrč vseje. Dogodek je zaznamovalo lepo vreme, številni prodajalci in veliko število obiskovalcev. Ponudba sejma je bila raznolika. Poleg suhe robe, sadja, sadik drevja, trsja, rož in zelenjave je bilo mogoče videti tudi razne usnjene izdelke, suhomesnate dobrote, oblačila in ostalo sejemsko ponudbo. Upamo, da se bo tradicija nadaljevala in se vidimo tudi naslednje leto na istem kraju ob istem datumu. Dobro si zdaj poširil.